Bežma, veš, kako so najgardo vedeli, ko je Sanja samo kihnala, dvakrat je kihnala. Ljudi so se obrnili, tako hudo, kul, trgovke. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Toast, pa kavica, pa butter, maslo. To je dobro za začetek dneva. Danes je sreda, koronavirus se še kar širi. Vse verjetnosti bo treba zapreti dol, vse skup, vse ne vemo, kaj se bo zgodilo do te cajt, ko bo tudi video naložen. Bomo videli, kaj bo s toto boleznjo korona, ne? Mi ja zelo pridno zajtrkujemo, še govoriti ne, moram zelo zjutraj. Kaj se res tole delam? Maslo si čem namazat. Če se ne da to namazat, to je kako men. Če nega pa da malo mikrovalovno. Maslo? Kruhaj, bi mogel biti topo, da bi se razlivo veš kot... Daj, ona je prišla. Kje? Tu je. Pa gremo ven, gremo malo na luftega, ker pol popovdan mora ati iti v službo, ne? Pa se ne bo več mogel zabavati z mojo malo žabico. Ljubčko, doj, ljubčko, ljubčko, ljubčko. Neče. Hoče iti ven. Te pa šibnimo zdaj mi ven. Malo na sprehodeka. Samo misliš, da je toplo zunaj? Takle, zdaj smo pa zunaj na sonče, ki to tako žge. Zdaj je 15 stopinj zunaj. Pol pa napoveduje 20. Jeljem. Ti se imaš zdaj fajn. Brez rokavnika gor, škorne, pa gremo. Kje pa mami? Mami pa s kužekom tamle. Kuža, taki veliki, da kar Sanjo vleče glih po travnki, pa ki gre. Kak delajo ptičeki? Čiu, čiu, čiu. Kak delajo ptičeki, čuješ? Delajo. Kak delajo ptičeki? Mama. Mama, to si ti? Pa ati. Ati. Točno tak. Kaj zdaj gor brek, kak vetr piha, malo zapih. Kaj zdaj pa ti gor brek ne ušel sam? Kaj je preveliki brek? Ako piha. Zakaj se začelo pihat? In te zdaj v brek mora ati nest, ha? Lenova. Puh, transition, evo, pa smo notri v avti. Iz lepega vremena v deževno vreme. Vreme, ima koronavirus. Ja. Tisto, kar ste prevideli, je bil, bila, kaj, jutorek? Tisto je bilo 2 dni nazaj. Zdaj je pa petek, ne? 2 dni kasnej, koronavirus udarila ta hudo vun. Glavnem, da moramo iti zdaj lepo zdravila si. Pozdravila, moramo iti, ja, v trgovino. Ker Liam je fasal vročino, mičkeno, ni koronavirus, verjetno. Malo se je verjetno prehladil, ker smo bili zdaj zunaj. Nismo bili v stiki z nekimi ljudami, da bi lahko zdaj on koronavirus fasal. Je bolj doma pri babici pa dedeki, ponavadi. Verjetno prehladil se je na... vetri, ne, ampak za vsak slučaj, ne, moramo biti pazljivi. Zdaj šivamo po svečke za Liama, ker ima vročino. Najprej pa moramo avto natankati, oziroma je žen, ker že je rekel hodič. Pij, mucek, pij. Zdaj si se pa napil. Je bil kar hudo žen, veš, Sanja? Je bil fej žen? Ja, fejst. Ja, koliko ti spil? Za 200 euro. Zdaj še pa lekarna. Tisa zdravila pa tisa tablete, kaj jih nujno nucamo. Pa pa hitro domov se skriti pred tem virusom, ker je vse povsod. Mi smo doma. Tablet tudi polno. Koliko češ? Za bučo, pa za Liamčkovo. Rit. Poglejte mojega fanta. Kak je bolan. Čist fertik je. Čist fertik. Korona. Korona. Hitro še zakašlej. Korona! Zdaj se pa naha najprava, ker bojo ljudje reči misli, da imaš korono. Vedno kaj da mu kdo reče, da kašla, se on na silo spravi kašljati. Zdaj pa nehaj kašljati. Okej,
It works. It's enough that some zombie voices. Dost je, dost je. Se mi ne približuj, ker ti si virus. Če ti meni, da masko. Ti jo rabiš, ja? Da modul zavili. Tu piše, ne? Kupila smo svečke, ne? Zalija malin. Kaj tu piše? Da svečke stavite v danko. Torej, ne v slovenko, ampak v danko. Ne v slovenko, ampak v danko. Kako slovenko, danko? Danko, iz danske. Ni pa za uživanje. Pa ni za uživanje. Malo so premale za uživanje. Se ne tega nade, ima vlog. Imaš veter v laših. Kako se pizza dela? Kaka mala pizza. Kaj, ker ni domača, samo je pa. Dobro, je pa jih tako povej. Ja. Zaspani smo ful zdaj. Jutri je fajn sobota, jutri bomo imeli več časa vlogirati, tak da vidimo se sekundo. Dobro jutro. Dober dan. Sanja je še malo zaspan. Zdaj smo se zbudili. Že spani. Mali se pa tudi zdaj tam nade v sobi. Koliko je ura? 8. Zdaj pa je, da se malo ostanemo. Pa pa začnemo z dnevom. Ja. Mi smo zdaj pokončili, amček, a ne de? Kaj se boljše počutiš? Ne kašlam, ne kiham več. Nič, jel? Vročine tudi ne. Da zdaj bomo malo bolj pozorni. Če bo vročino dobo nazaj, gremo takoj na testiranje za koronavirus, ker to ni hec. Zaenkrat še ni nič, bomo pa sproti videli, ne? Ker za testiranje rabi, vsaj mislim, da neke znake, kašlanje pa vročino, ali kako že, Sančo? Liam, spet imamo regrada, spet je oma nabirala. Tvoja rit, da bo zdrava, jel? Da bomo bom premagali koronavirus. Gremo ga zrihtat, pa bomo šli jejst samo želizo. Je tak, mami? Bomo jedli želizo. Točno tak. Samo mami že niti ne jece. Crumbled eggs. Mami, zakaj si se tak zrihtala? Ker se hočem počutiti lepo. Zakaj pa jaz nisem lepe? Jaz se pa skrimo na mazo, pa glih tako vrej. Zakaj? Zdaj se je vpilo, zdaj sem lepo kožico vam zdaj. Ko se vbrijem, cel rdeč ratam. Grem. Zdaj smo šla mi ga malo, samo v trgovino, pofara. Trgovina je tak čista, ker je čist novo založena, ker je včera vse zmanjkalo. Šajni, ker te drik. Še nikoli so bili tako gledki. Drik iz tovarne bom prišlo, da so lahko zavlužili trgovine. Bejžma, veš kak so najgardo vedli. To je Sanja samo kihnala, dvakrat je kihnala. Ljudi so se obvarnali tako hudo, kul trgovke začele gledati. Kude smo najbolj kužna v Sloveniji, zdaj le. Kona, niso zdaj spehali vunta iz trgovine, jel? Tak, da zdaj smo hitro. Mi je to nabavila neke stvari, mičke, ne. Pa gremo domov, dajmo domov se skriti notri v hišo. Ker ljudi naj bojo pojedli. Fuck you. In mi je rekel, kiki, prevelike špegle imaš na glavi. Vem, to sem si jih zanalež take kupo, ker so mi take všič. Da ima vsaj neka velikega. Hvala. Saj, da te poglej. Čebelic imaš na glavi. Če moram dlj sklafutat, dulje moram sklafutat. Jebeli, uha. Bolijo uha, koronavirus. Evo, mama, kuhamo. Jali. Kaj bi imel, grojzdje bi imel? Samo to je treba prvo prat, veš? Boma oprala, pa boma pa jedla. Boma. Boma grojzdje. Kaj bi več, če ga prerežeš? Tako da ne, o tak debeli. Meseka bomo papali, pa kaj še? Pohano, ne? As always, delicious. To, kaj moja draga naredi, to je vedno perfektno. Da vidimo, kak Liam odreagira na te magicni trik. Na to je čarobni trik. Čakaj, tam stoj. Tam idi nazaj. Tak, lej, Liam. Lej. Ti ote. Vam nekaj povem.
Jaz sem glihka bil z zdravnikom na vezi v Slovenski Bistrci, kjer pač naši mali Liamček je kazal malo znakov za koronavirus, ampak to je bilo včeraj. Imel je vročino 38, malo več kot 38, kašlal je malo. Nismo hteli raskirati, če bi imel koronavirus, ne, ker on je bil v stiku kar z ogromno ljudmi, z mojimi staršmi, z njegovimi pradedekom in pravomo, torej mojim dedekom pa omo. Starimi staršimi, ona dva sta glih toliko stara, da je kritično za njo. In ja, zdravniku sem povedal pač vse te simptome, kaj jih je imel, vročino, malo kašljanja pa to, ampak dan zjutraj dejansko ni imel toliko vročine. Pač sploh ni imel vročine, ni kašljal, ni nič, ne vem, kaj se je zgodilo. Včeraj imel je vročino, verjetno se je prehladil malo. Malo panika, se vete, kak pač to gre. Ampak doktor me je pomiril, pa je rekel pač, da to ni koronavirus, da če bi bila korona, bi non-stop kašljal, kasanja, ti tam prevrača stvari. Da koronavirus ima non-stop simptome, non-stop kašla, non-stop vročina, tako je, ko je prelijami. Tako da zaenkrat smo pomirjeni, rekel pa je, da če bo nujno, če bi se res to pojavilo nazaj, naj pokličemo kar njegovo številko, pa odreagiramo tako je treba, ne, testiranje, pa koronavirus je tu. Zaenkrat je še ni, hvala Bogu, smo lahko mirni in to je to. V opisu videa pa smo dali, da ima Liam virus. Sama virus, samo ne koronavirus. Prehlad virus, a kako se temu reče? Prehlad, ja. Mam je že debela oziroma že nosi. Noseča. To je to zaenkrat za današnji vlog. Hvala, da ste nas gledali. Jo, tisti, ki še niste naročeni na naš kanal, naročite se, komentirajte, lajkajte. Naročite se tudi, followajte nas na Instagramu, na TikToku sploh, to ni dvoma. In vidimo se kmalo, kar na naslednjem vlogu. Bye! Bo ponedeljek, bo zihre. Ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.